Vedno bolj sem prepričana, da tisto, kar dijaki počnejo poleg šole, kar počnejo dodatno, kar si sami želijo, jih oblikuje, pa jim tudi postavi temelje za naprej, to, kar bodo počeli v življenju. Ko je gospa ravnateljica pripeljala v naš dijaški dom idejo, da bi se vključil program MEPI, se mi je zdelo, da lahko program MEPI ponudi ravno to, da mlade izziva, hkrati pa jim da neko strukturo, znotraj katere lahko tudi uresničijo kakšen delček svojih sanj, kakšno tisto idejo, poskusijo kaj, kar so si kdaj želeli in se mi zdi, da jim je to res v veliki meri uspelo. Danes smo podelili ponovno bronasta priznanja, vendar tokrat prvič v Mariboru in prvič v Podravski regiji. Čudovito je to, da smo podelili 15 bronastih priznanj mladim iz dijaškega doma Antona Martina Slomška, ki je tudi edini dijaški dom v Sloveniji, ki program MEPI izvaja. MEPI priznanja so mladi prejeli strani veleposlanice gospe Sofi Hani in pa strani gospoda Andreja Flogija, direktorja zavoda Antona Martina Slomška. Pač veliko mi pomeni, ker sem pač dosegla veliko ciljev glede moje osebnosti, pridobila sem tudi veliko več znanja, pač razvila sem svojo osebnost. Meni je najbolj bilo všeč naša odprava, ki je bila zelo fajn, smo se marsikaj novega naučili. Sama sebi sem dokazala, da sem lahko zelo vztrajna, prav tako sem pa veliko časa preživela z mojimi prijatelji. Sama predstavitev MEPI-ja mi je bila všeč, ampak se zaradi nekako, ne vem, počutja ostale družbe, ki niso pokazali največ zanimanja, nisem pač odločila. Potem pa se je veliko mojih sošolk in prijateljic vseeno odločilo za ta projekt. Potem pa me je ena moja sošolka malo nagovorila, mi pokazala pa predstavila, kako bi naj to izgledalo. In potem sem malo premislila in sem se še tisti dan odločila, da bom vseeno sodelovala v tem projektu. In konec koncev sem postala še glavna vodja naše skupine, tada je na koncu bilo res ena zelo lepa izkušnja. Najtežje mi je bilo vztrajati, ko mi ni šlo, ker smo imeli cilje tudi postavljene tako, da so nam bili izziv in vmes pač je tistih nekaj trenutkov, ko že hočeš obupati in najtežje je bilo takrat, ko ni šlo, ampak smo vse skupaj premagali. Ko spremljaš MEPI-jevce, če tudi si prostovoljec, dobiš res bogato nagrado nazaj. Ko vidiš, ko pridejo na konec, na cilj odprave, ko vidiš njihove nasmehe zdaj pri podelitvi, tega se preprosto ne da plačati, če bi hotela. Ne. Po enem letu izkušnje lahko rečem, da smo z MEPI-jem zrasli vsi, celotna zbornica, mentori, voditeljce odprav in tudi MEPI-jevci, tako da se mi zdi, da z nas vse bogati ta program. Dijaški dom Antona Martina Slomška, ki deluje v sklopu zavoda Antona Martina Slomška, v bistvu je vstopil v program MEPI zato, ker podpira vrednote, ki jih širi MEPI. Ali drugače rečeno, vse to, kar je pri MEPI-ju, je v skladu z vizijo našega zavoda in našega dijaškega doma, to je razvoj celostne osebnosti vsakega mladostnika, se pravi na telesnem, duševnem in duhovnem področju. Dijaški dom Antona Martina Slomška je tudi edina inštitucija, v kateri je celotni kolektiv izobražen z področja MEPI-ja. Torej pomeni, da so vsi celotni kolektiv zaključili tečaj za mentorje in nekateri tudi tečaj za voditelje odprav. Seveda srčno želimo in upamo, da se nam bodo po današnji prireditvi pridružile še tudi druge inštitucije, tako osnovne šole, srednje šole, kakor tudi kakšen dijaški dom, mogoče kakšna mladinska organizacija, res tukaj na tem podravskem koncu, pa še seveda vzhodne od nas.